lepo pozdravljeni. Le še nekaj mesecev nas loči od izteka aktualne evropske finančne perspektive, ko bo mogoče analizirati uspešnost slovenskih občin pri črpanju nepovratnih sredstev. Med številne zgodbe o uspehu se zagotovo uvršča tudi občina Šmreške Toplice, ki je kot samostojna lokalna skupnost začela delovati 1. januarja 2007. Med dolenjskimi občinami se namreč Šmreške Toplice po pridobljenih nepovratnih sredstvih na prebivalca uvrščajo v sam vrh, pravi prva dama občine. Po podatkih iz vseh zaključnih računov in pa proračuna za leto 2015 lahko povemo, da je občina počrpala nepovratnih sredstev za 7 milijonov 924 tisoč evrov iz vseh možnih virov in skladov tako na državnem kakor evropskem nivoju. To pomeni, da je občina z nekaj več kot 3300 občani na posameznega prebivalca pridobila skoraj 2400 evrov nepovratnega denarja. Kam jo to uvršča v vseslovenskem merilu, zaenkrat še ni znano. Trenutno še niso znani rezultati cele Slovenije. Mi zdaj se pogovarjamo o Dolenjski in naprimer tudi v sklopu razvojnega centra Novo mesto smo od vseh občin, ki delujemo pod okriljem tega centra, počrpali največ sredstev na prebivalca. S pridobljenimi nepovratnimi sredstvi je občina v minulih letih uspešno končala širok nabor naložb. Če začnemo pri osnovni šoli, gradnja nogometnega igrišča malega, potem smo v sklopu osnovne šole smo uredili tudi novo šolsko kuhinjo, sedaj energetsko sanacijo osnovne šole, sedaj gradimo vrtec. V nekaterih večjih vaških središčih, kot so Brezovica, Strelac in Prinovec, so uredili vso potrebno komunalno infrastrukturo. Izgradnja te trenutno poteka še v Gorenji vasi, kjer bo na obkončanih gradbenih delih na novo zgrajeno kanalizacijsko omrežje priključenih približno 140 občanov. Med večji naložbi se uvrščata še izgradnji vodovoda na Koglem in Vinjem vrhu. Finančno najtežje je sigurno gradnja novega vrtca, 600-delčnega v Šmarjeti in rekonstrukcija starega. Ta je daleč največji projekt, vsebinsko najzahtevnejši projekt pa je hiša žive dediščine v Beli cerkvi. V občinski upravi se hkrati pospešeno pripravljajo tudi na novo finančno perspektivo, v kateri so znatna sredstva namenjena sofinanciranju tako imenovanih mehkih vsebin. Projekte za novo finančno perspektivo pripravljamo sedaj, kot ste videl, je noter tudi možno črpanje sredstev za te mehke projekte, predvsem mehke, za hišo žive dediščine in programske vsebine v tej hiši, potem za center za šolske in obšolske dejavnosti, potem kanalizacija se bo tudi gradila, projekti na področju gradnje kolesarskih poti, potem počivali za avtodome, potem bodo sredstva tudi za oživitev reke Krke in projektov ob reki Krki, to je, da bi oživili otok Tržič, zgradili kopališče v Kronovem, Dragi, potem so tukaj še projekti na področju hidravličnih izboljšav, potem bo možno črpati sredstva za širokopasovno omrežje, tako da dejansko se nam obeta kar veliko možnosti. Čeprav v manjši meri, pa bo črpanje sredstev mogoče tudi za izgradnjo komunalne infrastrukture, pravi županja, zato občane poziva. Da ne sodelujejo z občino pri tem pobiranju služnosti, da čim prej pridemo do gradbenih dovoljenj, da bomo čim prej lahko v njihovih vaseh zgradili to potrebno komunalno infrastrukturo. Svoje mesto pod soncem je v Novem mestu našla reciklarna, trgovina in popravljalnica rabljenih stvari, ki je nastala po zgledu centrov ponovne uporabe in je prvo socialno podjetje na Dolenjskem. Reciklarna stoji v neposredni bližini novomeške tržnice in je odprta vsak delovnik in ob sobotah dopoldne. Reciklarna je nekakšno središče ponovne uporabe. Reciklarna je v bistvu posredovanje najrazličnejših predmetov, ki jih nekdo ne potrebuje več, do ljudi, ki jih potrebujejo, pa si jih iz različnih razlogov ne morejo kupiti. Tukaj jih ponujemo po tako dostopnih cenah, da so dostopne praktično vsakmu. Naletimo pa tudi pa tam na kako vrednejši kos, na kako starino, ki jo nameravamo prodati z različnimi metodami ali po sistemu dražbe ali kako drugače. Tako da v bistvu je nekako za vse. V odprtem in velikem prostoru so trenutno shranjeni številni raznoliki predmeti.
Na voljo imamo na srečo precej velik prostor, tako da zbiramo praktično vse. Zdaj, če se boš ozrl naokrog, tu je kolo, tam so knjige, tam je zbirka Karla Majer, na to smo dosti ponosni. Precej je oblačil, precej je porcelana, precej je pohištva, čeprav se v tem velikem prostoru tudi razgubi. Nekaj je šivalnih strojev, sobno kolo, recimo kruhomat, hladilnik prenosni, najrazličnejše stvari, tu vidim radiator, celo smeti za ločevanje oziroma koši za ločevanje smeti. Različno in tudi sprejemamo najrazličnejše stvari. Imamo tudi to možnost, da prevzemamo stvari na domu, glede na to, da imamo kombi. Tako da priporočamo v bistvu, da nas pokličejo, če gre za kakšne večje stvari. Z reciklarno bodo zmanjšali število odpadkov. To je poanta vseh tega nasplošno koncepta kot središče ponovne uporabe, zmanjšanje števila odpadkov. Gre za to, da zelo veliko dejstvo je, da je okolje prenakopičeno s stvarmi, naši domovi so nakopičeni in večinokrat se ljudje odločijo, ko pride ta čas, da se bodo ločili od stvari, odnesejo na deponijo, tudi če jih iz komunale odvozi, se stvari poškodujejo. Tu pa želimo mi vstopiti, to se pravi, da preprečimo, da bi se stvari poškodovale, kar je še vredno in kar je možno popraviti, popravimo in potem pripravimo na ponovno uporabo. Vodja reciklarne pravi, da je to njen tretji otrok, tudi zaradi tega, ker deluje po principu socialnega podjetništva. Jaz tudi verjamem, da bi morali vsi delovati po načelih socialnega podjetništva, ki bo mogoče brejši rekli družbeno podjetništvo. To se pravi, da bi nam moralo biti vsem mar, da je dejavnost, s katero se ukvarjamo, trajnostna, da je okoljsko vzdržna in da je človeku prijazna. Na tak način je tudi naše društvo, ki ima status podjetja, nam nalaga nekatere obveznosti, to se pravi enakopravnost članov, nedeljenje dobička, večanje zaposlitev za vsako leto ena. Reciklarna je sicer nastala v okviru društva Roko Roki, poleg osnovne dejavnosti ponovne uporabe pa bodo izvajali tudi delavnice na temo ustvarjalne predelave in spodbujanja lokalne ekonomije. Marsikdo ne ve, da je Rudolf Maister, prvi general prve slovenske vojske, pesnik in domoljub, potomec ene najstarejših trebanskih rodbin, to je rodbine Tomšič. S tem se Trebnje uvršča med 6 krajev, tesno povezanih z življenjsko potjo borca za severno mejo. Leta 1834 se je v Trebnjem rodila Franja Tomšič, pri 33 letih se je poročila s Francem Maistrom, 7 let po poroki pa se jima je rodil sin Rudolf Maister, ki še danes velja za enega največjih Slovencev vseh časov. Da bi izpostavili, odkot izvira, so na rojstni hiši njegove mame odkrili spominsko obeležje. Leta 1867, 6. maja, sta se poročila Franc in Franja Tomšič, Franc Maister in Franja Tomšič, in to je dejansko naš nekako temelj, izhodišče pravzaprav za našo današnjo proslavo, hkrati pa dejansko tudi res, ne, ta poroka je nekako temelj za to, ne, da smo dobili generala Rudolfa Maistra, ne. Prav to, da se ljudje ne zavedajo, da Maistrove korenine segajo v Trebnje, je bil glavni povod, da so na 148. obletnico poroke generalovih staršev odkrili spominsko obeležje. Hiša je sicer še danes v lasti Tomšičev, ki so ponosni na povezavo s prvim slovenskim generalom. Pač njegova mama je bila rojena v tej hiši, ne? Tako mislim, kot zanimivost bom povedal še to, da je moj oče zadnji Tomšič, ki je rojen v tej hiši. To je bila zelo taka tudi zavedna slovenska družina tukaj v Trebnem, gostilna, potem mislim, da je bil eden od sinov, kasneje tudi en zelo znan živinozdravnik, bili so tudi razni literati in tako na. Franja Maister in njena sestra Matilda tudi, ki je bila mogoče še bolj pesniško nadarjena, ne, sta bile obe zelo literarno, sta pisale tudi razne črtice, ne? Tako da velja nekako mnenje, da je vpliv žensk na redu Rudolfa Maistra, pesnika in literata, ne? Da je, in da sta ga dobesedno poslovenile, ker treba je vedeti, da je njegov ded prišel iz Bavarske.
Slavnostnega odkritja, ki je združil Dolenjsko društvo generala Maistra, Trebansko krajevno skupnost in veterane, sta se udeležila tudi generalova vnuka. Premalo se zavedamo njegove zapuščine, meni eden od njiju. Leta 90 je bila to domovinstvo in tako dalje kar na vrhuncu. Počasi pa to gre pozabo, oziroma bom rekel, ni več v prvih vrstah. Prve strani časopisov tega več ne objavljajo in niso prve novice dnevnikov in ostalih novic. Seveda tega premalo, ampak življenje je takšno. Mogoče bo moral priti spet nekdo pa zaropotati, da bo mogoče tako kot 90. leta. Ob spominskem obeležju nameravajo vsako leto pripraviti dogodek, pravijo v društvu, v katerem se zavzemajo predvsem za negovanje domoljubja. Izključno temelji na načelu domoljubnosti, tega, da se zavedamo, kdo smo in kje smo naših korenin. In mislimo, da je dejansko general Rudolf Maister zaslužen tudi za to našo današnjo Slovenijo, da je pač v takšnih mejah, kakršnih je. V Sloveniji je sicer 23 društev generala Maistra, ki so povezana v zvezo. Posebno pozornost namenjajo mladim. Mi bi radi prišli v duše mladih, kajti domoljubje, veste, ni glih tako spontana zadeva, je treba negovati. In mi smo pripravili program državljanske domovinske vzgoje v smislu negovanja aktivnega državljana. Tak, ki ne bo samo na strani stal in opazoval, kaj se dogaja, ampak tak, ki bo tudi pristopil in kaj naredil. Naša najmočnejša društva sama grejo na šole in se dogovarjajo z, ne, da je to kot neobvezen program, ne, ker mi program imamo napisan. Ne, ja. In na nekaterih šolah smo uspeli, ne, nekateri pa še niso tako močni. Recimo to društvo Trebansko je še mlado in je relativno še malo člano. Ne. So pa naredili lep dogodek, medtem ko nekatera druga pa so že notri v vseh šolah. Ne. Cilj je njihov program uvrstiti v učni program, a njihov predlog do zdaj na pristojnem ministrstvu še ni padel na plodna tla, pravi Lovrenčič, ki sicer pričakuje, da bo nekdani župan Alojzij Muhič ustanovil Društvo generala Maistra Novo mesto. Mi je obljubil, da bo ustanovil Društvo generala Maistra Novo mesto. Medtem je on odšel kot župan, ampak jaz mislim, da je zdaj, če je v penzi, da ima čas in ga pozivam. Naj to naredi. In naj tudi iz Novega mesta je toliko ogromno domoljubov, toliko ogromno pomembnih ljudi slovenskih, tudi literatov in ne vem kaj vse. V Trebnjem sicer spomin na borca za severno mejo ohranjajo tudi prebivalci po njem imenovane ulice. Bober, največji evropski glodalec, je še nedolgo tega pri nas veljal za izumrlo vrsto. Po letu 1998 pa je sosednje Hrvaške povsem naravno znova našel pot v Slovenijo, danes ga je mogoče opaziti v domala vseh večjih vodotokih. Še več, populacija iz leta v leto narašča, posledično pa se povečuje tudi število škodnih primerov na kmetijskih in urbanih področjih v porečju slovenskih rek. In prav temeljnemu vprašanju sobivanja človeka in bobra je bil posvečen letošnji prvi mednarodni dan bobrov. Prvo in še vedno aktivno bobrišče v Sloveniji so pred 17 leti odkrili na sotočju Radolja in Krke v škocjanski občini. Populacija teh rastlinojedih in zavarovanih živali pa je od takrat močno narasla. Povsem natančno število bobrov v Sloveniji trenutno ni znano. Imamo neke grobe ocene. Ocenujemo, da je v porečju Krke, se pravi od izvira praktično do izliva in v pritokih, okoli 30, najmanj 30 bobrišč, kar po nekem takem matematičnem izračunu pomeni, da je to 150 do 200 sebkov. V slovenskem prostoru je pa najmanj še enkrat toliko, se pravi najmanj 60 bobrišč, se pravi 300 do 400. Krka, Temenica, Kolpa, Dobličica, Sotla, Sava. To so le nekateri vodotoki, kjer je danes mogoče opaziti sledi bobrove aktivnosti. Brško neidealen habitat za bobra so tudi Zadravci v Šmreški občini, kjer so po besedah Janija Vidmarja, ljubitelja narave, te nočne in monogamne živali zgradile kar 3 bobrišča. Od tega eno trenutno več ni aktivno, malo se je porušil, tako da 2 sta pa aktivna. Zdaj številčnost je težko oceniti pri bobrih, ker pač jih ne videvaš, zdaj glede na posnetke in tako naprej, bi rekel, da jih imamo več kot 5. No. Zdaj to je recimo med 5 in 8, tako nekako, ampak to je jasno, številka tako na prst.
Prehrana teh rastlinojedih živali je sezonsko deljena. Po zimi se tako bobar prehranjuje predvsem z lesno vegetacijo in grmovnicami. In v tem času tudi prihaja do tega podiranja in da rečem udiranja tudi v te sadovnjake in tako naprej, ker pač bobar podre drevo zato, da potem pride do vej, pride do teh delov, ki so prehransko za njega zanimivi. V spomladanskih mesecih se prehranske preference spremenijo. Takrat bobri najraje posegajo po zelenih in vodnih rastlinah. Še zlasti pa se spremeni v času, ko imajo zdaj potem v maju mladiče, ko pa juniju, ko je potrebno te mladiče dohraniti. Takrat pa bobri zelo radi poiščejo pot na kmetijske površine. Ne? Koruza jim je slastna, pšenica jim je slastna, tako da takrat je pa to recimo bolj na udaru. Ne? Ob naraščajoči populaciji bobrov se tako v urbanih kot na kmetijskih področjih torej povečuje število škodnih primerov, zaradi česar je bobr pri nekaterih lastnikih obrežnih zemljišč slabo zapisan. A v dobršni meri je krivda pravzaprav na strani ljudi. Bobr nam sporoča ravno to, da je človek v zadnjem obdobju pravzaprav zelo močno omejil te vodne ekosisteme, še zlasti v teh urbanih, suburbanih okoljih. Ne. Pravzaprav človek gospodari, da rečem, do samega obrežja potoka, kosi se do zadnje bržine, nive so do zadnje bržine, skratka, in dobesedno, ne, tistega najbolj vitalnega obrežnega dela, ki je zelo ključen za te naše vodne ekosisteme, ne, zmanjkuje življenjskega prostora. Te izjemno ustvarjalni vrsti in njenemu habitatu je predvsem treba dati priložnost, še posebej tam, kjer nam narava to omogoča, poudarja Hudoklin. Zreli smo dosti, ne, kot družba, ne, če smo pred 250 leti pravzaprav v tej borbi za krzno in meso to vrsto dobesedno pojeli in jo izločili iz ekosistema, nam je pravzaprav zdaj jasno, kakšna je vloga vrste v ekosistemu in da je to še kako potrebno vrsto ohranjati. Ne. Bobar je namreč v okolju ključna vrsta, pravi eden najboljših poznavalcev bobrov pri nas. Ker pomeni, da svojo prisotnostjo in svojim delovanjem zelo močno vpliva na celoten ekosistem in s tem, kar on počne, potem ustvarja nove življenjske prostore. Z človekovega vidika lahko ustvarja tudi konflikte, ampak tako kot smo danes slišali, ne, te konflikte je mogoče neutralizirati. In to nasila je enostaven način. Enostavno z raznimi tehničnimi zaščitnimi ukrepi, od to velja tako za jezove, ni potrebno uporabiti dinamita in razstreliti jez, ampak je mogoče z enostavno drenažo znižati nivo gladino vode za jezem na želeno višino in podobno. Drevje ob vodah, kjer je izpostavljeno škodam, je mogoče zavrvati zelo učinkovito in relativno ceneno. Z zaščitnimi mrežami lahko bobru hkrati enostavno preprečimo tudi dostop do njiv, sadovnjakov in vrtov. Še korak dlje so storili v društvu Bobr, okoljskem gibanju Dolenjske. V zimskem času podrta drevesa nadomeščajo z novimi. Po drugi strani bi pa apeliral na vse gledalce, da tisti, ki imate parcele ob reki Krki, da lahko že oktobra obrežete sami vrbe, na tisti višini, ki lahko, ampak pustite veje na tleh, kajti veja bo prišla prav za prehrano in za graditev bobrišč. Kot če poudarjajo v društvu, je ljudi nujno treba ozavestiti o prisotnosti bobra in številnih pozitivnih vidikih novega soseda v našem okolju. Ti so zaradi vplivov na razvoj rečnega ekosistema in biotsko pestrost znatno večji od škod. Čeprav je bobr kvalifikacijska vrsta območij Nature 2000, pa je bilo vprašanje sobivanja s človekom dosedaj prepuščeno stihiji. Bobr se je dobesedno včeraj pojavil, danes se soočamo s svojimi problemi. Zadnji cajt je, da na nek način se organiziramo in da na nek način se saj dogovorimo, ne, kje bomo dajali prednost bobru, ne vem, kje bomo dali prednost človeku, kako bomo pomagali tudi ljudem, ki na nek način morajo z bobrom sobivati, ne, načini so, ne, tako da regulacija s puško ni zmeraj tista, ne, ali pa ne bi smela biti tista primarna zgodba, ampak
najprej drugi načini, no, ki so dokazano pravzaprav lahko tudi efektni. O prihodnosti bobra bo torej treba začeti resneje razmišljati, njegova usoda pa je nenazadnje izključno v človekovih rokah. V Novem mestu so na svoj račun prišli vsi ljubitelji piva. Ta priljubljena alkoholna pijača v zadnjem obdobju pri nas doživlja pravi razcvet, nov poklon pa je doživela tudi s prvim festivalom piva. Na novomeški Loki so ljubitelji piva lahko izbirali med več kot 100 različnimi vrstami piva, predstavili pa so se tudi številni slovenski mikropivovarji, uvozniki in trgovine s pivom, ki so ustvarjajo novo slovensko pivsko zgodbo. Vsi se trudimo in mislim, da v zadnjem času se pa konkretno zelo, zelo izboljšujejo vsi slovenski kraft pivovarji in skozi večja in skozi boljša ponudba je. Narejeni so po najinem okusu, večinoma so pa naprimer najin svet operi malo bolj grenek za začetek. Je pa tak okus ima po citrusih, je lahko osvežilno poletno pivo. Temen je pa po drugi strani močnejše pivo, bolj kompleksno pivo, tudi grenkejše, bolj za obživati v kakšnih večerih, zraven dobre hrane. Slovenci smo dolgo časa mislili, da je zeleno, rdeče, ne, pivo, ki smo ga videli na policah po lokalih, da je pač to edino možno. Ne. Dejansko se pa da z hmeljem, sladom, kvasovkami in vodami narediti ene take čudovite okuse. Glede na odličen odziv ljudi, ki so uživali v vzdušju ob Krki, glasbi, hrani in predvsem pivu, je bila zamisel za dogodek zadetek v polno. Mi smo ena ekipa, ki stoji za portalom pivopis.si in se nekako vsakodnevno trudimo skrbeti za dvigovanje kulture pitja piva. In en tak festivalček je bil tako, ena taka zelo logična izbira ali odločitev, da to dejansko izvedemo in zberemo ljudi, ki imajo pač radi pivo, ki imajo radi izbero piva in se v bistvu izobražujejo in spoznavajo nove okuse v pivu. Čez dan se je dogajalo marsikaj. Med drugim so varili pivo iz pristnih dolenskih sestavin, potekala so tudi zanimiva predavanja. Pivovarstvo v Sloveniji resnično doživlja pravi razcvet. Se tudi oni vsako leto boljšajo. Jaz to sceno spremljam, bom rekel, zdaj že par let in tako dejansko iz leta v leto, včasih celo iz meseca v mesec pri določeni pivovarni vidiš izjemen napredek. Tako tudi naše večje pivovarne recimo so se mogoče začele mečken odzivati na to, tudi oni so že začele malo neke nove stile, malo drugačne stile variti. Skratka, trenutno je res užitek biti v Sloveniji, kar se tiče pive, ker je en tak boom, veliko se dogaja, ogromno novih stvari. Zanimive so tudi zgodbe nekaterih slovenskih pivovarjev, ki so na svojih začetkih stopali po še neprehojeni poti. Je najna zgodba s pivom se je začela zame takrat, ko sva se spoznala, z Urbana mogoče kakšne pol leta prej. Sva pa skupaj začela v garaži s parimi sodi, s parimi gorilci. Kupila sva hmelj, slad, kvas, vodo sva pač iz pipe nalila, povrela vse skupaj in skuhala in pač prve par piv seveda ni uspela. Ne. Tudi prvo leto sva se skozi več ali manj hecala, pa tako, no, potem, ko so pa piva začela postajati skozi boljša in boljša, sva pa rekla, lej, veliko denarja vlagava v tole pivovarno, mogoče bi se pa odločila za kakšen resen korak. Trgovina pivarna, štacona dobrih zvarkov, kot smo jo pojmovali, je v bistvu zaživela šele decembra lansko leto. Mariborčani in Štajerci so jo dobro sprejeli, tako da se še razvija, jaz seveda še precej rezerve, zdaj, ko so prihajajo toplejši meseci, je nekako sezona piva, pred kratkim začel tudi spletno trgovino. Imamo preko 100 različnih vrst piva v naši trgovini. Velik podarek na slovenskih, na domačih. Mislim, da imamo največjo izbero med vsemi trgovinami, specialnimi pivi, slovenskih piv, pa kar nekaj tujih, praktično iz cele Evrope, nekaj tudi iz Združenih držav. Počas širimo pač asortima ponudbo. Seveda se bo morala slovenska zgodba še dolgo razvijati, da se bo lahko približala tistim iz najbolj znanih pivovarskih držav na svetu. Pivovarstvo pač nekako vemo, da obstajajo vele sile, se pravi to so nekako Nemčija, se pravi Belgija, Češka, Anglija, Amerika, ne, in tako naprej. In to so pač države, ki imajo neke zgodovinske stile, ki pa jih trenutno, ko se ta nekaka butična revolucija dogaja, se pa se pravi ti stili niso več tako zgodovinski, ampak imajo v bistvu vsi vse.
Tudi dame lahko pozabijo na nepreverjene govorice, ki trdijo, da je pivo precej redilno. To so take zmote. Jaz bi vsem dekletom svetoval, da pijejo pivo, ker je zdravo. Ima ogromno pozitivnih učinkov. Seveda, pretiravanje s čimerkoli ni dobro, ampak v zmernih količinah nobeno pivo ne bo nikomor škodilo. Skupna želja vseh, tako organizatorjev kot obiskovalcev, je, da postane festival piva v Novem mestu tradicionalen. Toliko smo za vas pripravili tokrat. Čez 14 dni pa bomo med drugim preverili, kako so občinski praznik obeležili v Ivančni Gorici in Šentrupertu. Ne zamudite torej prihodne oddaje, do takrat pa bodite lepo.